Družba HTZ Velenje, hčerinska družba premogovnika Velenje, je v začetku letošnjega leta v Prapretnem pri Hrastniku zgradila največjo sončno elektrarno v Sloveniji, ki ima več kot 3 MW instalirane moči. Investitor projekta je največji slovenski proizvajalec električne energije, družba Holding Slovenske elektrarne, ki s to okolju prijazno elektrarno načrtuje 3,4 milijone kilovatnih ur poprečne letne proizvodne električne energije, kar zadošča porabi za približno 800 poprečnih slovenskih gospodinjstev. Holding Slovenske elektrarne s ponosom gradi sončno elektrarno v Prapretnem v Zasavju. S tem skrbimo za revitalizacijo degradiranih površin in ohranitev energetske lokacije. Celoten projekt od projektiranja, izgradnje, inženiringa in tudi priključka na omrežje izvajajo družbe v skupini HSE. V prvi fazi, ki je v zaključevanju, bo instalirana moč nekaj več kot 3 MW. V pripravi pa je že nadgradnja, tako bo v drugi fazi dodani še približno 5 MW in v tretji fazi še 7 MW. Sončna elektrarna Prapretno bo predvidoma do leta 2025 priključena na omrežje za skoraj 15 MW moči. S takšnimi projekti v skupini HSE stopamo na pot energetske zelene tranzicije. Investicija v sončno elektrarno Prapretno sodi v sklop novogradnje novih proizvodnih virov električne energije iz obnovljivih virov, ki je skladna tudi z usmeritvami strateških dokumentov na ravni države. Elektrarna je postavljena na rekultiviranem in zaprtem delu odlagališča nenevarnih odpadkov Prapretno in je dober primer oživitve degradirane lokacije. Ne le zato, ker je na tej lokaciji nekoč delovala termoelektrarna Trbovlje, temveč tudi zato, ker bo oživitev te lokacije skladna s smernicami Evropske unije za zmanjševanje ogljičnega odtisa države. Gradnja sončne elektrarne na Prapretnem je za ekipo HTZ predstavljala pravzaprav eno čudovito, lepo, posebno priložnost in tudi velik izziv. K temu izzivu smo pristopili z izjemnim spoštovanjem in z izjemno zavzetostjo. Naročnik, družba HSE, nam je zaupal vse ključne faze projekta, vključno s projektiranjem, ki pa je kakorkoli temelj učinkovite rabe sončne energije in pa je pomembna faza za optimalen izkoristek elektrarne in je bistvenega pomena v samem projektu. Zaradi potreb naročnika so popolnoma vsa gradbena dela potekala v zimskem času. Lahko si predstavljate, da je večina del bila izvedena v obdobju, ko so bile temperature globoko pod lediščem. Mislim, da smo dokazali, da smo mlada predana ekipa, da smo projekte sposobni izvajati na način, kot si ga zadamo, da smo sposobni uresničiti zastavljene cilje. Ne nazadnje smo za naročnika v dogovorjenem roku izvedli tudi vsa priključitvena dela. V tem trenutku se želim tudi zahvaliti investitorju za zaupanje in prepričana sem, da smo ga uresničili oziroma upravičili. Sodelavci HTZ Velenje so pripravljena dela na montaži konstrukcije pričeli v pozni jeseni leta 2021. V začetku decembra je na delovišče prispelo 6748 fotonapetostnih modulov, katere so delavci HTZ-ja uspešno vgradili v enem mesecu. Ob montažnih delih smo izvedli tudi vsa elektrodela, to je priključitev fotonapetostnih modulov v nize, priključitev nizov na razmernike, priključitev razmernikov na nizkonapetostni blok transformatorske postaje in ne nazadnje tudi priključitev centralnega nadzornega sistema sončne elektrarne. Gradnja sončne elektrarne Prapretno je primer dobre prakse, ki združuje znanje in potencijale skupine Holding Slovenske elektrarne ter njihov doprinos k dvigu deleža obnovljivih virov iz sončnih elektrarn.
Družba HTZ s tem projektom dokazuje, da ima inženirsko in tehnično znanje ter izkušnje tudi za največje projekte na področju fotovoltaike. V HTZ se z načrtovanjem in izgradnjo sončnih elektrarn ukvarjajo že dobrih 18 let, projekt Prapretno pa bo dobra referenca za prihodnost družbe, ki se s prehodom Slovenijo brezogljično družbo vse bolj osredotoča na zelene oziroma okolju prijazne storitve.